Dober večer in lepo pozdravljeni, drage gledalke, cenjeni gledalci. Če vas zanima, kje vse smo bili in koga vse smo obiskali, potem vabljeni k ogledu osrednje informativne oddaje dneva sobotnega VTV magazina. V Šmartnem ob Paki se je z oratorijem in nogometnim taborom že pričel počitniški utrip. Zaključen pa je tudi eden najpomembnejših projektov, gradnja podhoda pod železniško progo. Eden od projektov za večjo varnost občank in občanov, za katerega si je zelo prizadevala občina Šmartno ob Paki, je bila gradnja podhoda pod železniško progo Polzela-Velenje. Ob tem je bila zgrajena nova železniška postaja. Čeprav slednja še ni v celoti končana oziroma niso odpravljene vse ugotovljene pomanjkljivosti, pa so za uporabo odprli podhod, saj so za ta del projekta uspešno opravili tehnični pregled. Dvigali sicer še ne delujeta. Občina Šmartno ob Paki pri tej investiciji finančno sodeluje le s približno 10% celotne vrednosti. Glavni investitor pa je Ministrstvo za infrastrukturo. Dela so trajala skoraj 2 leti. Podhod smatramo kot veliko pridobitev, skrajša pot med osnovno šolo, med športnim igriščem in središču Šmartne. Gre za varen način prehoda preko železniških tirov. To je glavna pridobitev za občino Šmartno ob Paki. Novo postajališče železniško pa je nekako posledica vseh teh okoliščin in spleta, kajti na tej železniški progi Celje-Velenje bo v prihodnjih letih prišlo do večjih posodobitev in šmarška železniška postaja naj bi bil obzorčni primer le tega. Nažalost, po vseh zapletih to ni najboljši primer dobre prakse, ampak upamo, da bodo na ostalih postajališčih imeli več sreče z izvajalci in pa tudi z samo izvedbo. Občina Šmartno ob Paki je tudi del Saša premogovne regije. Zaenkrat pa nimajo odobrenih projektov, ki bi se sofinancirali iz sredstev sklada za pravični prehod. Bom rekel, smo kar z velikimi pričakovanji tudi nastavili projekt poslovnega inkubatorja tukaj v Šmartnem ob Paki v stari šoli. Nažalost pa potem zaradi pogojev, zelo zahtevnih pogojev Zavoda za spomeniško varstvo morali od tega projekta izstopiti. Tako da v tem trenutku tudi poslovne cone niso predmet tega, tako da v tem trenutku praktično iz tega naslova nimamo nobenega projekta, od tega pravičnega prehoda smo zagotovo veliko pričakovali, upamo, da bo v prihodnje kaj bolje, da bo možno. Nažalost je pa to, da smo res zajeti v ožje območje za izkoriščanje teh sredstev. V Šmartnem ob Paki pa nimamo se pravi teh posledic rudarjenja oziroma teh degradiranih površin, ki nekako določajo tudi prostor za izrabo teh sredstev. Tudi inkubator smo želeli kot podružnico Velenjskega izvesti, pa nažalost, kot sem dejal, ni šlo skozi. Glede popoplavne sanacije tudi v občini Šmartno ob Paki ugotavljajo, da poteka prepočasi. Pa vendarle v zadnjem tednu se je premaknilo to, da je državna tehnična pisarna nekako opredelila oziroma izbrala 2 dokončni varianti za rešitev tega poplavnega območja med sotočjem Pake in Savinje. Gre za naselje Letuš in Rečice ob Paki, tako imenovane Roje, in pa za zaselek Podgora. Torej, to je bilo predano službi vlade za obnovo, ki jo vodi Marjan Pipenbacher, in to smo nekako predstavili svetnikom. Ker pa gre za zelo strokovno in obširno gradivo, so se svetniki z njim samo seznanili, niso pa sprejeli mnenja glede 2 predlaganih rešitev. Ena predvideva preselitev dobre polovice tamkajšnjih prebivalcev, druga pa preselitev celotnega naselja. Seveda pa o tem naj odloči stroka.
Sam sem mnenja, da vkolikor bo samodelno, se pravi, preseljeno oziroma pač zagotovljena varnost, potem bodo ljudje še vedno živeli v strahu, negotovosti in tako. Seveda pa vemo, da so na tem območju tudi različna mnenja, različna stališča. Zagotoviti varnost pa je možno na več načinov. Preselitev pa je zagotovo najvarnejši, najbolj mogoče tudi najprimernejši. Tamkajšnji prebivalci naj bi tako vendarle v kratkem izvedeli, ali se bodo morali preseliti ali ne. Nekateri pa so domove izgubili tudi zaradi načrtovane gradnje hitre ceste od Šentruperta do Velenja. Pri nas, kar se tiče hitre ceste, trenutno ni nekih novosti. Prebral sem ravno danes v našem času, da je v Velenju zrušen prvi objekt. V Šmartnem ob Paki so že rušili pred 2 leti objekte oziroma pred 1 letom, ki so bili odkupljeni za te namene, tako da pravzaprav kar nekaj objektov je že padlo za to cesto. Nažalost se pa v tem trenutku, saj meni ni znano, da bi se kaj premikalo, da bi prišlo do gradbenega dovoljenja oziroma da bi se pričelo z deli na tem odseku med Šentrupertom in Velenjem. Prihodnji teden pa bodo s počitniškim delom pričeli mladi. Ja, v Šmartnem tudi letos dijaki opravljajo počitniško delo v okviru akcije Porihtajmo se Šmartno. V naslednjem tednu prva skupina, potem pa še 14 dni, se pravi 3 skupine smo jih nekako oblikovali. Tudi letos je bilo interesa za to delo več, kot pa tisto, kar smo se odločili, da sprememo. Tako da verjamem, da bodo dijaki, ki so bili hitri na našem razpisu in pač tega dela še v preteklosti niso opravljali, da bodo upravičili zaupanje na eni strani, na drugi strani združili prijetno s koristnim, torej prispevali nekaj k urejenosti Šmartna, na drugi strani pa si tudi zaslužili nekaj za počitnice. Sicer pa bo poletje delovno in tudi s prireditvami pestro. Na eni strani nadomestitvene lokacije za tiste, ki so ogroženi po poplavah, na drugi strani sanacije po poplavah, kjer še kar pričakujemo pozitivna mnenja državne tehnične pisarne. Seveda bo pa v tem poletju tudi nekaj družabnosti, tradicionalne prireditve, v Šmartnem ob Paki gasilska veselica z vaškimi igrami, pa potem noč na vasi v Paški vasi, v avgustu tradicionalna rečiška noč, potem pa v septembru poznopoletni festival v organizaciji našega mladinskega centra, pa zagotovo se še bo najdlo kaj pomembnega. Mladi seveda že v polni meri uživajo počitnice, v župnišču poteka oratorij, letos tudi čez vikend, živahno pa je prav tako na nogometnem stadionu, kjer domači klub organizira tradicionalni nogometni kamp Martinko. V soboto 6. julija bo na Ludranskem vrhu v občini Črna na Koroškem že 33. srečanje pod Najevsko lipo. Slavnostni govorec bo novoizvoljeni evropski poslanec in sedanji župan Kočevja, dr. Vladimir Prebilič. Občina Črna na Koroškem bo tudi letos organizirala tradicionalno vseslovensko srečanje pod Najevsko lipo na Ludranskem vrhu. Srečanje bo 6. julija. Letošnjo leto se tega srečanja še posebej veselimo. Ne nazadnje gre za tak velik dogodek, tudi v smislu tega, da se ponovno družimo skupaj. Letos je slavnostni govornik dr. Vladimir Prebilič, novoizvoljeni evropski poslanec, župan Kočevja, pa ne nazadnje tudi trenutno najbolj priljubljen politik v državi, pa kulturni program imamo kot vedno pihalni orkester Rudnika Mežica Črna, pa hkrati bosta letos kot novost 2 nova pevca. Uvodoma, kot vsako leto, pripravljajo razmislek pod lipo, katerega osrednja tema bo solidarnost, so predvsem dejanja, ne besede. Smo povabili sogovornike, ki so nam pomagali v času poplav, ker bi radi, da nam obnovijo, na kak način so videli to solidarnost takrat, ko so nam prišli pomagati, pa predvsem mogoče to, kako ohraniti solidarnost tudi izven teh kaotičnih razmer. Letos smo povabili Slovensko filantropijo, potem skavte,
potem smo povabili poveljnika civilne zaščite, novinarko, potem tabornike, pa seveda naše člane civilne zaščite, ki so v času poplav skrbeli za naše sokrajane. Vsem obiskovalcem priporoča, da se do prizorišča pripeljajo po dolini Bistre, ker je tam cesta skoraj v celoti asfaltirana in najbolj varna. Županja si želi, da bi se dogodka udeležilo več predstavnikov slovenske politike kot lani. Jaz mislim, da je to predvsem večja težava za njih kot za nas. Želeli bi si, da pridajo, zato so tudi vabila, ker vedno poudarjam to, da politik, ko postane politik, je to v imenu ljudstva, da se mora pogovarjati z ljudmi, da mogoče dobi tudi kakšno takšno zamisel, ki je drugače ne bi, zato se mi zdi za njih pomembno, da pridejo. Je pa res, da se izgleda ekstra kritika ne prime, ker kljub temu, da vsako leto izrazim to kritično misel, se potem zaradi tega ni večjega navala. Županja je že na lanskoletnem srečanju pod Najevsko lipo opozorila na zapostavljenost obmejnih občin. Kadarkoli grem po naših zaselkih, je vedno izpostavljeno to, da nimajo signala, pa da so ceste slabše prevozne, kar je seveda še večja katastrofa po lanskih poplavah. Ampak jaz mislim, da bi za sam mobitel signal oziroma za internet bila dolžna poskrbeti v teh okoljih država, ne pa da išče z razpisom nekega investitorja, ki ga zanesljivo v teh koncih ne bo. Ampak bi morali nekomu to delo oddati in ta bi bil dolžan to storiti. Kar pa se tiče cest, pa sedaj smo zelo globoko že v tej popoplavni obnovi. Je pa res, da nimamo še zagotovljenih pogodb, ampak mi ne moramo čakati, mi moramo izkoristiti vsak lep dan, da delamo, da zagotovimo varne ceste ljudem, ki živijo v zaselkih, in teh je pri nas ogromno. Popoplavna obnova poteka po njenih besedah prepočasi. Včasih bi si kar želela, da bi ta sanacijski program še ne bil sprejet, da bi še vedno lahko delali po intervencijskem zakonu, ker je bilo to bistveno lažje. Mislim, da bo treba prestaviti brzine te obnove, ker ljudje so zaskrbljeni, predvsem tam, kjer še vedno nimajo urejenih teh škarp ob vodotokih, in treba je pričeti delati malo bolj hitro. V Gorici pri Slivnici v občini Šentjur so z ureditvijo spominskega parka počastili spomin na pokojnega znanstvenika in inovatorja Roberta Karla Graselija. Večino finančnih sredstev za ureditev parka je prispevala njegova soproga Eva Marija Hauk Graseli. V Gorici pri Slivnici v občini Šentjur so uradno odprli spominski park Robert K. Graseli. Ob tem so v tamkajšnjem kulturnem domu pripravili slovesnost s kulturnim programom. Robert Karl Graseli je bil cenjeni znanstvenik in inovator. Podpisal se je pod 150 patentov. Rodil se je v Celju, njegova družina je v Gorici pri Slivnici živela 6 generacij. Ob koncu druge svetovne vojne pa so jo tedanje oblasti izgnale. Robert Graseli je umrl leta 2018, njegova soproga pa je podedovano zemljišče v Gorici pri Slivnici želela preurediti v spominski park. To je bila tudi soprogova želja, zato je večino finančnih sredstev za ureditev parka prispevala sama. I'm very satisfied and I'm very glad that it's finally done. And I hope that the trees will grow bigger and maybe in some 10 years of now it will really look like a park. But right now I think everything is done just perfect and I'm so glad that after more than 5 years in the making, so we are finally here and can celebrate, and in order what I was my intention in the remembrance and of the Graseli family which lived here for quite a while. And and I hope and everything will work out. And I was even told that the local community is already using the park and are very glad. So that was my wish to do.
V sredo so park uradno predali namenu, trak pa sta prerezala Eva Marija Hau-Graseli in župan magister Marko Djaci. Občina Šentjur je sodelovala pri vseh potrebnih postopkih, to je pridobivanje dovoljenj za ureditev parka in izbiri izvajalca, saj Eva Marija živi v Nemčiji in Združenih državah Amerike. Del zemljišča je bil na nek način v naši lasti oziroma tudi v lasti krajevne skupnosti. Nekaj je za nam pristopila tudi krajevna skupnost, kar pa smo tudi z občino potem na nek način rešili. Tako da je zdaj nastal tak, lahko rečem, simpatičen parkec, ki seveda spominja na nekdanjo družino Graseli, ki je bila seveda v krajevni skupnosti Gorica pri Slivnici, oziroma takrat ni bila to krajevna skupnost, pač zelo vplivna družina, ki je imela, lahko rečem, kar veliko vzvodov in pa niti v svojih rokah v tistih časih. Zdaj je seveda nam to v interesu, da te stvari uredimo, namreč, če se spomnite, pred leti je tu stala takšna neurejena velika zgradba, zdaj pa seveda to lep parkec, na drugi strani tudi ta naš podjetniški inkubator, ki smo ga pred leti uredili in seveda vse skupaj predstavlja en tak lep zaokrožen kompleks. Zdaj tudi vidite, da smo s pomočjo DRSV-ja tudi uredili ta vodotok, tako da lahko rečem, da je to kar lepo okolje. Nam pa pomeni velika pridobitev, saj smo s tem nekako uredili vaško jedro, za krajane bo pa to zelo primeren kraj za počitek, pogovor, druženje in tako naprej. Gorica pri Slivnici je ena izmed 13 krajevnih skupnosti v občini Šentjur. Krajevna skupnost Gorica pri Slivnici šteje tam nekje ranga 1700 ljudi in je seveda nek center tega področja, tako da seveda želimo urejevati vsako krajevno skupnost posebej. Tudi krajevna skupnost Gorica pri Slivnici ima svojo osnovno šolo in pa seveda tudi oddelek vrtca. Skratka, kompleks, ki ima tudi potencial bodoče v turizmu in pa tudi, bom rekel, v ostalih dejavnosti, ki so seveda aktualne na tem področju. Z ureditvijo spominskega parka in pred kratkim podjetniškega inkubatorja Aurea je kraj pridobil novo, bolj urejeno podobo. Z investicijami pa nadaljujejo, trenutno izvajajo veliko naložbo, ureditev plazu Turno-Slivnica. Gre za projekt težek ranga €1 milijon, kjer bomo uredili cirka tam nekje 10 plazov, hkrati pa tudi uredili cestišče, tako da lahko rečem, gre kar za veliko naložbo. Hkrati imamo tudi kar nekaj cestnih odsekov tukaj v programu in pa lahko rečem, da smo pred leti tudi ogromno postorili tako na energetski sanaciji osnovne šole, ureditvi šole, vrtca, če želite, potem tudi podjetniškega inkubatorja in lahko rečem, da je ta predel zelo v veliki meri tudi urejen. Seveda se pa v naši veliki občini vedno najde kaj za postoriti in tega verjetno tudi po vaši in po moji smrti ne bo zmanjkalo. Vodnjak, ki krasi osrednji del parka, je naredil Josef Agar iz Tirolske, ki se je slovesnosti tudi udeležil, park pa je blagoslovil domači župnik Marko Šramelj. Zavod za kulturo, šport in turizem Žalec je v dvorcu Novo Celje pripravil razstavo, katere osrednja tema je tudi dvorec. Procese spominjanja in pozabe, kot je naslov razstave, predstavljajo dokumenti, pričevanja in tudi sodobne likovne intervencije. Kljub temu, da dvorec Novo Celje pri Žalcu še ni doživel temeljite prenove, je priljubljeno prizorišče raznih kulturnih dogodkov in razstav. Letošnjo osrednjo poletno razstavo je Zavod za kulturo, šport in turizem Žalec namenil prav dvorcu in jo naslovil Procesi spominjanja in pozabe. Pri njeni postavitvi je sodelovalo kar 6 kustosov iz različnih ustanov. Velika dvorana dvorca pa je bila premajhna za vse, ki so prišli na uradno odprtje razstave s kulturnim programom. Kot je povedala kustosinja magistrica Alenka Domjan, je ideja o tako obsežni razstavi o dvorcu Novo Celje zorela kar nekaj časa. Ker se je v tem obdobju zaključovala monografija o dvorcu Novo Celje, dr. Polone Vidmar, je bila iztočnica, s katero smo začeli zgrajevati ta koncept razstave. Glede na to pa, da dvorec ima stoletja zgodb, smo vse te zgodbe, ki so se odvijale od druge polovice 18. stoletja, pa tako rekoč do njegove pozabe leta 81 prejšnjega stoletja, da smo vključili tudi sodobne likovne intervencije. Kajti zgodovina je del sedanjosti
in vizija sedanjosti žlahti prihodnost. In to je osnovna iztočnica, ki veže ta zgodovinski lok treh stoletij in kjer se prežemajo tako arhitektura, kiparstvo, slikarstvo z sodobno umetnostjo. Obdobje dvorca Novo Celje od plemiške rezidence do bolnišnice je predstavila umetnostna zgodovinarka doktorica Polona Vidmar, zaposlena na Mariborski filozofski fakulteti in na Umetnostno-zgodovinskem inštitutu Franceta Steleta v Ljubljani, ki je tudi avtorica pred kratkim predstavljene monografije o dvorcu. Z dvorcem Novo Celje sem se seznanila že približno 10 leti. Takrat so me zanimale zlasti slikane tapete in slike, ki so nastale za ta dvorec, ampak so bile odnesene v najrazličnejše zasebne in javne ustanove. Potem pa se je raziskovanje nadaljevalo v eni smeri glede arhitekturne zgodovine, namreč ugotovili smo, da je pred dvorcem Novo Celje obstajal tudi dvorec Plumberg, ki je bil zgrajen okrog leta 1580 in pozneje prezidan v razkošni dvorec Novo Celje. Plemiška podeželska rezidenca je bila dom več uglednih družin. Prva je bila Gaisruck. Zlasti pomemben je bil ambiciozni grof Anton Gaisruck, ki je kupil tudi celjsko gospodstvo oziroma ostanke celjskega gospodstva in se proglasil za novega grofa celjskega. Seveda je temu primerno potem tudi zgradil dvorec Novo Celje in ga opremil. Na razstavi pa so sicer predstavljeni tudi poznejši lastniki dvorca Novo Celje, namreč po grofih Gaisruckih je bil tukaj Jožef Ludvik Hausmann, sicer morda v slovenski javnosti bolj znan kot oče domnevno prve slovenske pesnice Fanny Hausmann, ampak tudi oče Jožef Ludvik je bil zelo zanimiv, namreč na tem območju je uvajal svilogojstvo, ustanovil tudi tovarno, torej imel je zelo ambiciozne gospodarske načrte, ampak žal se mu finančno ni išlo in potem so prišli v Novo Celje člani visokoplemiške rodbine Zalm, Reiferscheid, Krautheim in Dick, ki so potem vse do konca Prve svetovne vojne živeli tukaj in morda najpomembneje je to, da so v času svojega posedovanja Novega Celja uvedli hmelj, torej gojenje hmelja v Savinjski dolini. Zadnji zasebni lastnik je bil baron Davorin Turković, ki je bil tukaj vse do leta 1930, ko je dvorec prodal Dravski Banovini in takrat so se potem odločili, da ga namenijo za psihiatrično bolnišnico. Vse do takrat je dvorec odlikovala razkošnost. Posebnost je zelo razkošna arhitektura, ki daje vtis novogradnje, zato tudi ni bilo znano, da so v zidovih še ohranjeni zidovi predhodnega dvorca Plumberg, ampak arhitekt, ki je prišel iz spodnje Avstrije, deloval tudi v Ljubljani, to je bil Matija Perski, je seveda poznal palače, dvorce na Dunaju in v bližini Dunaja in seveda potem na ta način uredil tudi Novo Celje. Čas bolnišnice in pričevanja o takratnih usodah ljudi so v drugi del razstave oblikovali doktorica Marija Počivavšek iz Muzeja novejše zgodovine Celje, Karmen Kreže iz domoznanskega oddelka Žalske knjižnice in Uroš Govek iz ZKŠT Žalec. Sicer smo se osredinili na tako imenovani čas bolnišnice, to je na obdobje 50 let sredi 20. stoletja, ko je v tem dvorcu v Novem Celju domovala bolnišnica. In sicer bolnišnica za različne namene. Pred drugo svetovno vojno je bila tukaj bolnišnica za duševne bolne, tako imenovana umobolnica. Med drugo svetovno vojno je paciente v Novem Celju doletela tragična usoda, ker so bili del nacističnega evtanazijskega programa in 357 bolnikov iz umobolnice je bilo odpeljanih v Hartheim pri Lincu in tam so v bistvu umrli v plinskih celicah. Bolnica je bila pa med drugo vojno potem spremenjena v lazaret. Po drugi svetovni vojni je nova oblast v Novem Celju ponovno uredila bolnišnico.
le da tokrat za zdravljenje tuberkuloze in pljučnih bolezni. In je bila tu do približno 1970. leta, nato pa za približno 10 let dom za starejše in onemogle občane do 1981. leta, tako da je to v bistvu obdobje, ki smo ga pokrili v tem segmentu razstave. Gradiva je bilo veliko. Moram reči, da nekih velikih novosti nismo odkrili, je bilo pa veliko dela, ker smo veliko gradiva prebrskali, tako arhivskega, slikovnega, dokumentarnega, časopisnega in vse to zložili v eno zgodbo. Mogoče bi lahko omenila kot nekaj, kar se je mogoče malo vedelo, da je bil med temi v Hartheim odpeljanimi bolniki, ki so potem tudi umrli tam, tudi zadnji potomec Valva Zorja na Slovenskem. Umetnostni zgodovinarki magistrica Alenka Domjan in Milena Zlatar pa sta med zgodovinsko gradivo in stene, ki so jih v preteklosti krasile izjemne dragocenosti, umestili tako imenovane sodobne likovne intervencije. Dvorec in predvsem usode ljudi pred, med in po vojni so se namreč dotaknile tudi likovnih ustvarjalcev. Vse to se je zarezalo v ustvarjalnost sodobnikov, vizualnih umetnikov, ki so prispevali svoja umetniška dela in konkretno in situ ustvarjali v tem prostoru prav na tematiko, na psihološke zareze in tudi svoje spomine, kot je Veljko Toman, ki je izgradil to ogromno samopodobo, avtoportret iz 800 delov, kjer se je njegovo življenje tu začelo in tudi potem po vojni nadaljevalo. Poleg Veljka Tomana so na ogled dela Mateja Čepina, Jožeta Domjana, Jerneja Forbicija, Metke Kavčič, Doreta Klemenčiča Maja, Jožeta Tisnikarja in Daliborja Borja Zupančiča. 3 od teh umetnikov so ustvarjali prav vezano na te tematike, medtem ko ostali 4 umetniki ustvarjajo v duhu senzibilnosti, tako kot je Jernej Forbici na degradacijo okolja, o katerem seveda tudi govorimo v dvorcu. Potem Metka Kavčič, ki se naslanja na izkušnjo snovne kulturne dediščine z čipko, ki je nekak znak tega rokokojskega okrasja v tem dvorcu. In potem med drugimi tudi Tisnikar, ki je povezan z bolnico Slovenj Gradec in z svojim avtoportretom dejansko odkriva ikonografijo tega početja v bolnicah in ne nazadnje Doreta Klemenčiča Maja, ki je leta 1944 ustvaril grafike, ki danes opozarjajo na situacije, ki jih doživljamo v teh nesoglasjih, nesorazmerjih moči v svetu. Kaj pa prihodnost dvorca Novo Celje? Prihodnost je nedefinirana, pa vendar upamo, da z postavitvami in predvsem z umetniškimi opozorili, ki jih umetniki naslavljajo na javnost, na odločujoče faktorje, upajmo, da bo korak narejen v pozitivno stran, kjer bo ta dvorec dočakal tudi revitalizacijo. Ljubitelji umetnosti že zdaj z veseljem vstopajo vanj. Ob odprtju razstave, ki bo na ogled do 13. oktobra letos, je za glasbeni program poskrbel duet Dimek in Davor Klarič. Med najuspešnejšimi celjskimi športnimi klubi je atletsko društvo Kladivar. S prenovo atletske steze na atletskem stadionu Kladivar Celje imajo zdaj njihovi športniki boljše pogoje za trening. Vrednost celotne investicije pa je dobrih 600 000 evrov. V lanskem septembru so pričeli s prenovo atletskega stadiona Kladivar Celje, ki je eden najpomembnejših športnih objektov v mestni občini Celje. Z deli so pričeli lanskega septembra, vendar so dela jeseni ovirale neugodne vremenske razmere, zato je obnova potekala dlje od načrtovanih 2 mesecev.
Ja, mislim, da gre za zelo pomembno investicijo v športno infrastrukturo, za en izmed najpomembnejših športnih objektov, ne le v regiji, konec koncev je atletski stadion Kladivar tudi prvi tovrsten stadion v nekdanji Jugoslaviji in smo veseli, da je prišel do nove kvalitetne steze z kvalitetno izvedenimi deli, ki so trajala od lanske jeseni pa zdaj do pomladi. Gre za celovito obnovo steze in vseh stranskih površin namenjenih športom, ki bodo tudi tokrat ob državnem prvenstvu seveda potekala na stadionu. Znesek oziroma vrednost investicije je znesla okoli 600.000 evrov. Del financiranja pa je zagotovilo tudi Ministrstvo za gospodarstvo, turizem in šport, ki se jim za to podporo zahvaljujem. Prenovili so atletsko stezo, obnova pa je zajemala preplastitev celotne steze z novo sintetično prevleko, vključno z vsemi potrebnimi površinami za skok v daljino, skok v višino, skok s palico ter met kopja. Prav tako so obnovili bazen za vodno oviro. S tem pa prenova še ni v celoti končana. Na eni strani je tu energetska sanacija in obnova samega objekta in seveda dvorane. Smo pa v lanskem letu izvedli tudi vabljeni natečaj za širšo arhitekturno-urbanistično ureditev območja, ki predvideva tudi ureditev parkovnih površin, zunanjih športnih površin, teniških igrišč, igrišča za pedal, določenih rešitev na področju prometa in grajenega okolja v okolici, ki bodo strokovna podlaga potem za izdelavo projektne dokumentacije v prihodnosti. Letos je nekako fokus proračuna Mestne občine Celje na nadgradnji stadiona z Dežele, ki terja tudi znatna investicijska sredstva. Ta dela v tem trenutku intenzivno potekajo. Mislim, da bo tudi stadion z Dežele v roku nekaj tednov zaključen in primeren za igranje na najvišjem nivoju UEFA kategorizacije, na 4. nivoju in na tak način tudi omogočil igranje domačemu nogometnemu klubu na tem najvišjem nivoju. Prenovljen stadion bo znova omogočil ustrezne pogoje za treninge in organizacijo atletskih tekmovanj. Steza je odlična za treninge, je malce mehkejša, boljša, tudi vzdržljivejša, tako da po 27 letih si je stadion dejansko resnično zaslužil prenovo. Jaz verjamem, da bo na tem novi sintetični podlagi bodo doseženi odlični rezultati, obenem pa izvrstne razmere za trening. Prvo večje bo na sporedu že konec junija, ko bo stadion gostil državno prvenstvo v atletiki za člane in članice, kjer bo nastopilo okoli 350 tekmovalcev iz vseh slovenskih atletskih klubov. Na državnem prvenstvu bo nastopilo okoli 350 atletov vseh slovenskih klubov, tudi glede na to, da je odprto tudi nekaj tujcev. To je namreč zadnja možnost za lovljenje norm za olimpijskih norm za Pariz. Na stadionu bodo vsi najboljši atleti, na čelu s Kristjanom Čehom, evropskim prvakom iz Rima. Tudi vsi celjski najboljši atleti, tako da pričakujemo tudi, da bo Tina Šutej nastopila, čeprav je še vedno njen dostop ni 100% zaradi poškodbe, zaradi katere je morala odpovedati Evropsko prvenstvo v Rimu. Ampak vseeno smo optimisti. Klara Lukan, peta izteka na 10 km, bo tukaj nastopila na 5 km, potem Luka Janežič in pa tudi vsi, in seveda Jan Matic Guček, finalist teka na 400 vire. Obnovljen stadion se bo sedaj imenoval stadion Kladivar Cinkarna Celje, saj je Cinkarna Celje največji pokrovitelj atletskih tekmovanj na stadionu, prispevala pa je tudi finančna sredstva za obnovo. Drage gledalke, cenjeni gledalci, končan je sobotni VTV magazin z izbranimi regionalnimi informativnimi vsebinami. Hvala za pozornost in nasvidenje. Do prihodnjič.